Lepo pozdravljeni. Sem Marinka Flis, sestrca Darka Flisa, današnjega pobudnika. Danes, dne 15. oktobra 2021, smo se zbrali pred vrhniškim razglednim stolpom na pobudo karateista Darka Flisa, ki bo na tem stolpu naredil svoj karate nastop v počastitev uspešne samostojne Slovenije. Tukaj imamo tudi slovensko zastavo. Karateist Darko Flis je začel svoj projekt karate kat 24.6.2020 v počastitev 30-letnice samostojne Slovenije in je do letos 30. septembra 2021 naredil vsega skupaj 11.140 evidentiranih karate kat po različnih krajih po Sloveniji. Od tega jih je okoli 1000 naredil tudi v mentalni dinamiki, te v miselnem procesu, ki je sestavni del vaj vrhunskih športnikov. Darko je tudi član karate kluba Olimpija Ljubljana, ki ga vodi predsednik Đulaga Huskič in v tem klubu obiskuje tudi karate treninge. Darko je tudi član Društva upokojencev Domžale, katerega predsednik je gospod Toni Prus. Darko je pa tudi član težkoatletskega kluba Domžale, katerega predsednik je Ivo Peterca. Tukaj z nami je tudi nekdani zelo uspešen dvigovalec teži Jože Klopčič, ki je dosegel v svoji dvigovalski karieri zelo dobre rezultate v kategoriji nad 100 kg v športno tekmovanju dvigovanja teži, ki je tudi olimpijska disciplina. Jože, bi še tole, rado, pa to, bi pa... Z nami je danes tudi Ljubljančan Dimitrij Kebe, ki že nekaj let živi na Vrhniki in je tudi zasebni raziskovalec slovenske zgodovine. Tudi gospoda Rafaela je na današnji dogodek povabil Darko Flis, s katerim se poznata že 2 leti. Gospod Rafael že vrsto let službuje kot katoliški duhovnik v slovenski prestolnici. Prihaja iz španske prestolnice, kjer je bil vse skozi odličen študent teologije. Hvala. Rafael, tukaj vam eno butelko izročam. Hvala lepa. Sedaj se bo karateist Darko Flis povzpel na vrhniški razgledni stolp in na vrhu razgledne ploščadi naredil karate nastop. Hvala. Dela je ta udel konc.